Pozdravljeni, sem Boštjan Uršič. Pri Lagerhofu sem poleg orodjarne zadolžen za škropilno in setveno tehniko. Danes vam bom bolj podrobno predstavil Ozdokenovo sejalnico Pertum 300. Preden se odpravimo na polje, je sejalnico potrebno postaviti v pravilno lego. Lego sejalnice nastavimo z sredinsko oziroma z stransko poteznico. V primeru nakupa rahljačev voznih poti se le-ti nastavijo na širino koloteka. Markirne krožnike nastavite na podlagi širine traktorja in željenega načina uporabe. Na trotočkovnem priklopu najdete nateznosti ključ, s pomočjo katerega nastavite nateznost sejalnih enot. Zunanji enoti nastavimo na boku, vse ostale notranje pa nastavimo z pomočjo trapeznega vijaka. Če želite povečati pritisk enote, potisnite ključ navzdol. Če želite povečati pritisk notranjih enot, privijte trapezni vijak. Najpogosteje uporabniki nastavijo vijak na nivo 6. Ko nastavljate globino setve, diske postavite na trdna tla. Z odmikom zadnjih koles od podlage določate želeno globino setve. S 3 različnimi mehanizmi lahko določite kot, višino in pritisk zagrinjal. Sedaj smo pripravljeni na setev, odločiti se moramo, kaj bomo sejali in koliko kilogramov na hektar. V priloženi tabeli najdete priporočljive vrednosti o porabi semen na hektar. Ko zalogovnik napolnite z želenimi semeni, pričnete z nastavitvijo sejalnih količin. Najprej odstranite nasipne posode. Spustite sejalne enote, na sipni posodi postavite podnasipnice, odprite glavno odpiralno ročico na stopnjo 5. Z naslednjim korakom na podlagi velikosti semen nastavite dozacijsko odpiralo. Manjše kot je seme, manj odprite dozacijsko odpiralo. Za precizno doziranje si pomagajte z manjšim dozacijskim odpiralom. Iz merilne tabele na podlagi širine vaše sejalnice odmerite potrebne obrate reduktorja. V primeru širine sejalnice 300 cm je potrebnih 23 obratov. Ti obrati odmerijo količino semena, potrebnega za površino 1 ar. Seme, ki se je nabralo v nasipnicah, stresite v priloženo vedro. S pomočjo viseče tehtnice stehtajte seme v vedro. Pazite, da ne upoštevate teže samega vedra. Dobljeno količino pomnožite s 100 in prejmete rezultat o količini semena, katerega boste porabili na hektar. Če se rezultat skoraj ujema željeni količini, potem le nastavite porabo semena s prilagoditvijo hitrosti vrtenja dozirniku. To nastavite s pomočjo skale nad reduktorjem. Skala ima lestvico od 0 do 100. Bolj kot se približate številu 100, hitreje se bodo vrteli dozirniki in večja bo poraba semena. Če se po končanem vrtenju reduktorja stehtana količina semen iz nasipnic močno razlikuje od željene porabe na hektar, potem z manjšo porabo priprite glavno odpiralno ročico oziroma jo za večjo porabo odprite. Pomagajte si tudi z nastavitvami dozacijskih odpiral. Kot dodatno opremo lahko dokupite še hektarometer ter računalnik Basic Trimline za elektronsko zaporo vrst. Želim vam uspešno setev in obilno žetev.